Pozdravljeni in dobrodošli na Dobrovi pri Ljubljani. Na Božji poti Marija Oleščeju v tej čudoviti cerkvi, spoštovani kardinal, ekscelenca dr. Franc Rode, spoštovani duhovniki, dragi romari, od blizu in daleč, ter vsi nazoči v imenu naše župnije Dobrova. Veseli in ponosni smo, da lahko ob zaključku šmarnih pobožnosti skupaj praznujemo. Vsak glede na svet s svojimi drugačnimi očmi, nad nami pa bdi en sam nebeški oče. Ne gre samo za slike in besede, ampak da začutimo in prepoznamo veliko milost, da smo obdarjeni ter poklicani za skrb in sodelovanje, ter da smo neizmerno hvaležni našemu skupnemu Bogu, pri čemer nam je velik zgled nebeška Mati Marija. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Milost našega Gospoda Jezusa Kristusa, ljubezen Boga Očeta in občestvo Svetega Duha z vami vsemi. In svojim duhom. Spoštovani bratje duhovniki in diakon, dragi bratje in sestre, od toliko stoletij se verni slovenski narod zbira pri Mariji v Leščevju. Danes na praznik, zunani praznik Marijinega rojstva ali Mališmaren, se dejansko nehajo pobožnosti, ki so začele pred tremi tedni na praznik Marijinega vnebovzetja. Naj bo današnji dan za vse nas izročitev naših src Jezusovi Materi s prošnjo, da bi v naših srcih utrdila vero v svojega Sina in v njegovo sveto cerkev. Priznajmo svoje grehe in jih obžalujmo, da bomo vredno obhajali svetu skrivnosti.